je slovensko morje res siromašno z življenjem? Ni. V resnici je, kot že dolgo ugotavljajo raziskovalci, izjemno bogato z najrazličnejšim življem. Kot del Tržaškega zaliva je nenazadnje ena od le dveh porodnišnic morskih psov v Sredozemskem morju. Imamo pa, kot je malo znano, tudi koralni greben. Za boljše razumevanje življenja v njem se posvečamo oceanografskim študijam. Poleg večjih organizmov nas zanimajo tudi virusi in mikrobi v morju. S pomočjo cianobakterij nastaja na primer sol v slovenskih solinah. Začetki morske biološke postaje segajo v prvo desetletje Nacionalnega inštituta za biologijo, ki je danes največja raziskovalna ustanova na področju biologije in sorodnih ved v Sloveniji. Graditev novega biotehnološkega stičišča bo pripomogla k uresničevanju vizije, raziskav in inovacij na področju okolja in biotehnologije. S testiranjem vzorcev hrane, ki prihaja preko koprskega pristanišča v Slovenijo in naprej v Evropo, preprečujemo širjenje rastlinskih bolezni, ki zmanjšujejo kmetijske pridelke. Vzorce hrane, živalske krme in semen testiramo na prisotnost gensko spremenjenih organizmov. Smo del evropskih nacionalnih konzorcijskih referenčnih laboratorijev za diagnostiko povzročiteljev bolezni rastlin. Različnim vidikom prehrane namenjamo veliko pozornosti. Znanstvenimi metodami raziskujemo, kako v spreminjajočem se podnebju pridelati dovolj kakovostne hrane. Zanima nas, kako se prehranske rastline odzivajo na spremenjene vremenske pogoje. Za izboljšavo poljščin uporabljamo najsodobnejša znanja z področja genetike. Kompleksne odzive rastlin raziskujemo s pomočjo orodij sistemske biologije. Še kako nas zanima biodiverziteta, življenje v vseh pojavnih oblikah in medsebojnih odnosih. Iščemo načine, kako preprečiti hitro izginjanje živalskih in rastlinskih vrst zaradi škodljivih človeških vplivov. Nenazadnje je od čebel in drugih opraševalcev, ki jih proučujemo, zelo odvisna naša prehranska varnost. Močno nas zaposlujejo celinske vode. Izboljšujemo nova molekularna orodja za ugotavljanje njihovega ekološkega stanja. Čista pitna voda, ki jo za zdaj imamo, ni nekaj samoumevnega. Zgodnje zaznavanje nevarnosti razraščanja toksičnih cianobakterij lahko omogoči pravočasno ukrepanje. Podobno je z zaznavanjem različnih invazivnih vrst, ki ogrožajo avtohtono vodno živalstvo. Veliko pozornosti posvečamo zdravju ljudi. Ob izbruhu pandemije COVID-19 smo vzpostavili sistem za spremljanje prisotnosti koronavirusa v odpadnih vodah. S svojimi znanji virologije sodelujemo pri razvoju zdravil za redke genetske bolezni. Naše raziskovanje biologije malignih tumorjev prispeva k razvoju novih načinov zdravljenja nekaterih rakavih obolenj, ki so danes še neozdravljiva. Razvijamo tako imenovane tridimenzionalne celične kulture, ki že zdaj zmanjšujejo število poskusov na živalih, v prihodnosti pa bi jih lahko celo povsem nadomestile. Naše raziskave in rešitve na področju biološke raznovrstnosti, podnebnih sprememb, zdravja, okolja, hrane in ljudi bodo pomenile pomemben gradnik v iskanju rešitev na izzive, ki se nam postavljajo v hitro se spreminjajočem svetu. Zelo se veselimo novega biotehnološkega stičišča, ki bo dal polet novemu delu, saj znanost, ki jo razvijamo, in ni bila še nikoli tako strateško, družbeno in gospodarsko pomembna kot sedaj. Raziskovalci Nacionalnega inštituta za biologijo smo tesno vpeti v mednarodni raziskovalni prostor. Sodelujemo z mnogimi domačimi in tujimi institucijami.
objavljamo v najuglednejših znanstvenih publikacijah. Hkrati pa iščemo povsem konkretne odgovore na pereče vprašanja.